Gospod Razdrh, danes prav gotovo širok nasmešek na vašem obrazu. Prvič zaradi visoke zmage proti Aluminiju, drugič je izgubil Maribor proti Celju. Jaz sem v bistvu vedel, da boste pač to izpostavili. Nervira me to, da enostavno največji aplavz se dobi, ko Maribor igra neodločeno ali pa ko izgubi tekmo v Ljubljani. To mi nikoli ne bo jasno, ampak pač verjetno je to. Tako da, ne vem, moram reči, da nisem ponosen na te fante, da so pač danes to težko tekmo dobili, ker je bila res težka. Aluminij ni toliko naivna ekipa, kot jo pač hočejo predstaviti. Tako da vsa čas, težka tekma, 3-0 so dobili, ampak ne vem, neke stvari mi niso jasne, ampak okej. Prvi polčas ste zadovoljni z njim, drugi polčas prav gotovo. Ste povsem nadigrali Aluminij 3-0. Kako je s prvim delom? Dobro, vidi se, da je Aluminij pač se pripravil na to tekmo, ker pač so tudi zaigrali tako, kot oni do zdaj verjetno še niso igrali, ampak so se pač prilagodili njim. Zato je bilo težko, no. Ampak v drugem polčasu pa pač s potrpežljivo igro smo to tekmo dobili. Vračajo se nekaj... 3-0. Nisem želel tega reči, sploh ne, vračajo se vaši standardni igralci, forma se stopnjuje, verjetno lahko pričakujemo še boljše predstave Olimpije v nadaljevanju. Ja, videlo se, da pač v prvem polčasu, da Lovrečič ogromno pomeni v tej ekipi. Ja, moram pohvaliti Trifkoviča za danes, da je odigral 90 minut mladega Zorca, tako da v Kopru mislim, da bomo po dolgem času spet kompletni, če se karkoli ne zgodi vmes, tako da upam na dober rezultat. Koper, vemo, nekako zakleta trdnjava za Olimpijo že vrsto let. Navadna tekma v sredo, pač za 3 točke. Gospod Flis, danes nekako ste uspeli parirati Olimpiji v prvem polčasu, v drugem polčasu pa se je nekaj zalomilo in Olimpija je prišla do zmage 3-0. Ja, zalomilo se je, ker smo naredili pri prvem golu velikansko napako, tudi pri drugem, pa tudi pri tretjem. Čeprav si Olimpija že prej preigrala nekaj priložnosti, mi ne, kaj dosti, ampak te napake nas koštajo. Preveč individualnih napak je, žal, to, kar imamo, s tem bomo igrali naprej, tako da bomo videli, kaj se bo dogajalo v prihodnosti, ali bomo uspeli bolje igrati, upam, da ja, bomo, zato ker danes je manjkalo nekaj standardnih igralcev in to je tudi bil en handicap za nas. Nekako ste ostali brez konkretnega strela proti vratom Olimpije, a poleg tega pa je nekako zatajil tudi vaše glavno orožje in to je protinapad. Ja, ostali smo brez strelov, nekaj smo sicer napadali, nič kaj, imeli smo kar nekaj kornerov, no, to je znak, da smo napadali. Protinapad pa nismo mogli razviti, zato ker se Olimpijo pravi čas postavlja v obrambo in zaprla nam je poti, predvsem našim igralcem, ki so vajeni teh protinapadov, tako da s tem orožjem pač danes nismo uspeli. Še ena napoved kratka, naslednje tekme. Ja, čaka nas težka tekma s Celjem, danes smo slišali, da je Celje zmagalo, tako da verjetno bo piši polno samozavesti, vendar računam, da ko se bojo naši igralci iz prve ekipe vrnili v igro, da bo kljub temu dobro. Računamo na to, upamo.